Dragi hipi, dragi panksi, čarovnice, giki, brezdomci, kralji, kraljice, mehaniki, princeske, mame, fotri, ta mali, ta veliki, odvisniki, vplivneži, v glavnem, vsi, ki ste tako ali drugače prisankali v rožnato dolino, dobrodošli. V tem podcastu se slečemo, povemo svoje največje strahove, želje, zgodbe, guilty pleasure-je, povemo, koga bi radi spraskali, kdo nam daje oporo, kje so luknje v sistemu, ki jih moramo zakrpati in tako naprej. Moje ime je Katja Stojnič, to je podcast, ki ima zelo rad nove followerje in naročnike, zato prosim, kliknite, naroči se oziroma sledi, ker nas bo potem več in bo bolj zabavno in mavrično, raznoliko in živahno in se bomo imeli vsi skupaj bolj fajn. Danes se bom pogovarjala z nekom, čigar realnost je popolnoma drugačna od moje, ali pa ne. Ali pa je to samo moja glava, polna predsodkov, polna nekih zidov in obsojanj, ki jih bomo danes probali zrušiti. Nasproti mene sedi dekle z imenom Klara, kraljica Klara, s katero si deliva število let, 25, sicer pa ima Klara zelo unikatno zgodbo, ne bom preveč izdala. Vse pa se je začelo tako, da sem prejšnji teden potrkala na vrata kraljev ulic in povprašala, a imajo koga, ki je star okoli 20 in ga poznajo in bi bil pripravljen kaj povedati. Potem sem Klaro poklicala in mi je že takoj po telefonu rekla, ja, sem že dala kar nekaj skozi, je bilo alkohola, veliko nasilja, dve rejništvi, kralji ulice, tako da ja. Za vsako novo epizodo dam tudi na Instagramu možnost, da vi sami poveste, kaj vas zanima pri mojem naslednjem sogovorniku. Na Instagramu sem Katja GS, če bi radi bili na liniji. No, kakorkoli, za današnjo epizodo je bilo rekordno število vprašanj. Vse nas zanima, kako, kdaj, kje se je začelo, kaj se je zgodilo. Ampak mislim, da je najboljše, da to zgodbo pustimo Klari, da nam jo pove iz prve roke. Tako da, Klara, najprej čau, ful hvala, da si tle in dobrodošla v rožnati dolini. Ja, živijo, no. Med vsemi vprašanji je bilo eno, ki je izstopalo. Adama je zanimalo, kako se počutiš? Da me zdaj vprašaš, super. Kaj pa prej? Pestro. Ok, pestro. Kaj pa tako generalno, mislim, se počutiš, ne vem, zadovoljno, se počutiš samo, se počutiš zdravo, varno, srečno, kako bi se umestila? Novo leto, nova jaz. Ok, super. Preden štartava s tvojo zgodbo, če si za, bi se šle eno igro asociacij. Tle imam napisanih par pojmov. Pa bi te prosila, da v bistvu jaz povem pojem, ki sem ga napisala, potem pa ti poveš, kaj te asocira na to, če si za. Ja. Ok, the best. Ulica. Naj te vodi tako, kot ti hočeš. Pričakovanja. Ne pričakuj preveč, da te ne bo razočaralo. Varnost. Ustvari si svojo. Policija. Čim dlje stran. Alkohol. Bila sem v tem, ne prvoščam nobenmu. Sreča. Krojiš si jo sam. Gajba pira. A bi še kdo? Kralji ulice. Obstajajo tudi kraljice. Življenje. Nevednost. Smrt. Ne želim si tega, ampak vsi pridemo tja. Bogastvo. Ni vse samo v denarju. Ok, imava še tri. Prihodnost. Naj bo svetla. Družina. Kjera? Otroštvo. Tu, če je bilo slabo, glej na to, da je bilo lepo. Super, Klara, tako nekako sva končali z družino in otroštvom, kjer se je v bistvu tudi tvoja zgodba začela. Česa bi se rekla, da se najbolj spomneš iz otroštva? Kaj te je najbolj zaznamovalo? Ti v bistvu takoj, ko si se rodila, si bila poslana v rejništvo. Zakaj? Ja, mama pa oče sta bila v alkoholu pa v drogi, zato pač sem končala v rejništvu, v bistvu niti ne vem točne poti, ampak ja, pač
ne morem spremeniti preteklosti, tako se je zgodil. In v bistvu zdaj pri teh letih več razumem, kakor sem bila mehna. In kaj so neki tvoji spomini iz rejništva? Kaj te je zaznamovalo od takrat? Kaj pa vem, prvih 5 let, prvo rejništvo recimo, je bilo, kaj pa vem, ba je zelo nasilno, pa tako, mislim, vse je bilo poskrbljeno, pa tako, ne spomnim se veliko, no, ampak bežno kakšne stvari, vem recimo, kot smešna zgodba, za novo leto, piskajoče rakete, tega se bojim, klanje prašičev, pač, ups, ne vem, druga se pa niti ne spomnim toliko, no. Kako pa je v bistvu imeti rejnike za oporo? So oni tebi predstavljali mamo in očeta ali neke druge figure? Po mojem pri ta drugem se bolj spomnim. Ja, za ta druge bi rekla, pač sta bila mama in oče. Bi rekla, da si se lahko oprla na nje, da so ti dajali neko toplino ali si dobivala občutek, da je to pač samo nekdo, ki v materialnem smislu poskrbi zate? Če bi me vprašala še takrat, ko sem bila v rejništvu, bi rekla, ja, to je bilo sam na materialni podlagi. Zdaj, ko sem doživela že toliko stvari, gledam na to, kot da sta res poskrbela zame. Imela sem streho nad glavo, res je bilo tudi tako, da ba je, če ne bi pri njih končala, bi vprašanje bilo, a bi sploh preživela. Tako da ja, bila sta mi oporo, vedela sem, da se lahko zanesem na njih, ful sta mi pomagala, hotla sta me pripeljati do tega, da bi normalno zaključila šolo, najdla službo, uspela, ampak ja. Si še v stiku z njima? Nažalost je rejnik že 2 leti pokojen, rejnica pa je še vedno in imam z njo stike redno. Super. Kaj pa tvoji biološki starši? Koliko si se slišala z njimi še v času, ko si bila v rejništvu? Ko sem bila v rejništvu, sem imela stike samo z biološko mamo na vsake 2 tedna za vikend. Očeta nisem poznala do 12. leta. Je pa tako, da pač, ko sem šla v rejništvo, sta oba dva biološka starša bila v alkoholu in v drogi. Mama je potem, ko sem jaz šla v rejništvo, šla v drugo skrajnost, je šla med Jehove priče. In tle men ni bilo všeč, ker pač je hotla, da tudi jaz pridem v to vero, ampak nisem jaz hotla. In sem z njo stike ohranjala do konca osnovne šole. Pred vstopom v srednjo šolo sem pa rekla, da je pač srednja šola bolj resna zadeva in se nisem več videvala z njo. Sem pa pol spet vzpostavila stik z njo, ampak je imela ful proti mojim rejnikom zapovedati. Sam, ja, zdaj se je sprijaznila tudi ona s tem, tako da nekako ohranjava odnos še vedno. Omenila pa si, da je v bistvu oče bil alkoholik, ampak si sama želela stiku z njim in že v bistvu med tem, ko si bila v rejništvu, si ga parkrat srečala. Ja, rejnici sem v bistvu omenila, da bi rada spoznala očeta in je preko centra za socialno delo je uredila stike in takrat sva se samo 3-krat videla. Sicer je bil baje pod vplivom alkohola in pol sva v bistvu zgubila stike. Jaz sem pa pol po koncu prvega letnika srednje šole, smo imeli ekskurzijo po Ljubljani, pa vedela sem, da je pač na ulici, mislim, ni bil na ulici, bil je, poznal je kralje ulice, pa družil se je z njimi, tako da pa, ko smo imeli ekskurzijo po Ljubljani, smo se sprehajali po Miklošičevi, pa smo šli dol do Prešerca in jaz sem ga tam videla in sem ga prepoznala in od takrat naprej sva ohranjala stike in sem vedno bolj sila k njemu.
Čaki, ti bil si bila na ekskurziji in si videla svojega fotra na ulici. Ja. In kako je bilo to? Mislim, te je prepoznal, ti si njega, kako si reagirala? Ja, v bistvu on me sploh videl ni, jaz me njega od ozadi prepoznala in imela sem pa sošolko, ki je vedela za to situacijo, da sem v rejništvu in v bistvu sem takrat planila v jok. In je profesorci povedala in je profesorca šla do očeta in takrat sva se pogovorila in od takrat naprej ohranjala stike. V bistvu sta si oba želela, da bi nekako skupaj živela. Ja. In kako je pol to šlo, kako je to izgledalo? In kaj so rejniki rekli na to? Ja, rejniki so vedeli, kakšen je in v bistvu niso hoteli, da tudi jaz zabredem in oni so mene odvračali od tega, da bi jaz šla k njemu. Ampak jaz sem, ne vem, sama pri sebi sem čutila, da bi rada probala, da pač manjko mi je očetovski lik, ker sem vedela, da sem bila v rejništvu, nisem imela neke normalne familije, tako da sem hotela pač, ne vem, probati. In v bistvu tudi rejniki so mi rekli, elej, pa probi na svoji koži, boš videla, a ti bo ratalo ali ti ne bo. In kako je ratalo? Pestro. Ja. Ja, pač pri 19 letih sem prišla k njemu. Delala sem še, pač on je živel v Ljubljani in sem v bistvu še od njega ponavljala četrti letnik, ker mi ni uspelo v prvo narediti ga. Tudi v drugo mi ga ni uspel in sem v bistvu pol pustila šolo. Kaj pa vem, ni uspel tako, kot sem si želela. No. Ti si živela pri njemu v stanovanju. Ja. Kaj sta počela skupaj? Mislim, kako so zgledali vajni skupni dnevi? V bistvu niso bili kaj preveč skupni. No. Jaz sem v šolo hodila, po šoli, ko sem prišla, sva se dobila v mestu, ponavadi na Kraljih ali pa na Prešercu. In to je bilo, ne vem, spit pivo, pa še kakšno pivo, pa tako malo družbe, pa noč v bistvu, tako, sam henganje. Henganje z alkoholom? Ja. Ok, kaj, in potem si tudi v bistvu zabredla v alkohol, malo bolj. Zabredla. No, bom rekla, da sem zabredla, pila sem sam 9 mesecev, še to preveč. Uh-huh. Ampak ja, ja. In takrat si tudi spoznala vse, v bistvu celo to ekipo Kralje ulice. Ja. In kako je bilo to, da si ti kot 19-letnica bila del ekipe Kralje ulice? V bistvu, kako si se kot tudi ženska počutila del nji? Kako so te sprejemali? V bistvu je bilo vsem zanimivo, kaj toliko mlada delam v taki družbi. Ker mi noben ni prvošel tega, da bi končala prav na cesti. To nikoli nisem bila. Ampak ja, zanimivo jim je bilo, da sem najmlajša članica Kraljev. Pa si se dobro počutila z njimi? Mislim, so te dobro sprejeli? Ali je bilo tudi, ne vem, kakšna slaba izkušnja vmes? Kaj pa vem, mislim, sprejeli. Nisem nikoli čutila, kakor da sem tudi jaz kralj oziroma kraljica ulice, ne. Nikoli se nisem počutila kot brezdomka, tudi nisem hotla biti oziroma nisem delala tako, da bi bila. Ampak te je v bistvu potem to društvo nekako vzelo k sebi oziroma ti nudilo neko oporo. Ja, ja. Oporo sem čutila pri njih. Mislim, vedno, karkoli me je tako, karkoli sem rabila za nasvet, kadarkoli sem se slabo počutila, vedno sem se jim lahko odprla oziroma imela nek pogovor, da sem svojo dušo olajšala. Pol se od očeta sem šla stran in v bistvu sem se spucala alkohola in vedela sem, da šole nisem naredila. Hotla sem pa jo zaključiti, ker sem vedela, da imam samo osnovno šolo in tako že nasplošno ljudje imajo ful predsodke, če imaš samo osnovno šolo. In so v bistvu kralji ulice,
kot društvo, ne, so mi ponudili inštrukcije in sem zagrabila to priložnost in hodila na inštrukcije in počas naredila šolo. In zdaj si maturantka. Ja, zdaj imam 5. stopnjo in sem ekonomski tehnik, lahko se pohvalim, vse se da. Bravo. V bistvu potem, ko pa si šla proč od očeta, si pa šla mogoče v še slabšo situacijo, da si v bistvu potem šla k temu 40-letnemu narkomanu oziroma osebi, ki je imel hude probleme z drogo. Ja, kaj bi pa rekla? Dobro je bilo v tej smeri, da sem se rešila alkohola. Nadaljevala naprej od alkohola pa nisem. Je bilo pa dost psihično in tudi fizično nasilje. V bistvu tako mlade večinoma izkoriščajo in tako sem tudi jaz v bistvu bila, bom rekla, izkoriščena. V bistvu sem hotla sam izhod od ulice. Pa v bistvu, da sama pri sebi razmislim, kaj si želim v življenju, kaj bi rada počela, kakšne plane imam. In sem se v bistvu vedno trgala za druge. In tako sem tudi v bistvu, ja, pač pejdi v trgovino 2x na dan, pejdi počike, naredi to, naredi tisto, dej to, dej uno. In tako sem se puščala. Pač nekako situacija se je obrnila in pristala si v njegovem fletu in potem živela z njim. Ja. In kakšna je bila izkušnja živeti z nekom, ki ima probleme z drogo in kako da si v bistvu sama nisi zapadla v to? To se marsikdo sprašuje, tudi jaz v bistvu niti ne. Vedla sem, da nočem se droge dotakniti, ker sem vedla, da enkrat bi se droge dotaknila in bi bilo konc z mano. Pač raj bi se ubila na tem mestu. Kako je bilo to prenašati? Sej niti sama ne vem, ker sem v bistvu gledala samo, da bo meni v redu. Vedla pa sem, enkrat se bom dotaknila droge in bo konc. Raj sem bežala za ta cajt, ne vem, do prijateljc, na kavo s kolegicami, karkoli, zaprla se v sobo, poslušala muziko, nič. Omenjaš prijateljce, bi rekla, da imaš dobre prijateljce, da ti stojijo ob strani, da razumejo tvoj položaj, ali se počutiš sama, se počutiš, da imaš nekoga. Tako, da bi rekla, da imam, ne vem, 10-20 prijateljc, ne. Tako, da imam pa ta prave prijateljce, bi pa sigurno rekla 3. Sem pa že od mehanga bila rajši sama, kakor v centru pozornosti, pa da bi bila vsa pozornost obrnjena name. Kot sem že omenila, veliko vprašanj je priletelo na Instagramu o tvojem življenju, kako je prišlo do tega, kako se zdaj držiš. Nekako pa sem opazila, da v bistvu veliko ljudi ne zna reagirati, ko sreča mogoče nekega kralja ali pa kraljico ulic. Eni se ustrašimo, eni smo pretirano prijazni, eni se obrnemo proč, enim se nam smilijo, ampak se mi zdi ful fajn, da v bistvu ljudje hočejo vedeti več o kraljih ulice in o kraljicah ulice, da jih zanima, ker v bistvu tudi zaradi teh neprijetnih situacij prihaja zaradi nekega neznanja. In bova kar šle zdaj na ta vprašanja, začeli pa bova z mojim in sicer zanima me v tem odnosu, kje oziroma kdaj si najmanj razumljena? Kaj mogoče tisti, ki nismo imeli to take izkušnje, ne štekamo? Kaj reči, kaj povem? Rejništvo je ena stvar, ulica je druga stvar. Kdaj se ti zdi mogoče, da ti je največkrat storjena krivica? Kadar vsi, mislim, kadar večina pravi, da sem se drugirala ali pa
v tem času, ko sem pač spoznala Kralje ulice oziroma ko še vedno sodelujem z njimi, da vsi mislijo, da sem tudi jaz v tem krogu brezdomstva in narkomanije. Točno to, kako te folk vidi, pač kakšne vibracije dobivaš od tistih, ki gredo mimo? Niti nisem pozornosti dajala, kako me drugi vidijo, ker sama zase najbolj vem, kaj sem dala čez, kaj nisem dala čez. Kot te, ki so uporabniki pri društvu Kralji ulice, me poznajo preko očeta in v bistvu večini je zanimiv moj uspeh, kako nisem zabredla, čeprav sem bila v tem krogu. In kaj misliš, da je bilo to, kar te je gnalo, da nisi zabredla, čeprav si pač zelo blizu tem krogom, ves čas? Moja volja, moja pot. Ok, s tem si se rodila. Zdaj, trenutno opravljaš javna dela pri Kraljih ulice. Je res. Kaj to pomeni? To je v bistvu nudenje pomoči uporabnikom, ne vem, sprejemanje donacij, pospravljanje oziroma čiščenje po stanovanjih, vse. Za neko plačilo? Ja. Eno vprašanje se zelo pogosto pojavlja, ko smo v interakciji z brezdomci, z Kralji ulic. Mogoče zelo na prvo žogo, ampak prva asociacija ljudi je ponovadi, ja, če imaš dve zdravi roki in dve zdravi nogi, zakaj pač se ne znajdeš, zakaj se ne zaposliš? Kaj je tvoj odgovor na tako vprašanje? Kako odreagiraš, ko ti nekdo kaj takega reče? Zakaj se jaz nisem zaposlila? Zato, ker sem šele lani naredila maturo in v bistvu z osnovno šolo imaš samo osnovne možnosti zaposlitve in je boljš v bistvu narediti vsaj še srednjo šolo oziroma nek poklic, da imaš iz tega več možnosti za zaposlitev. Torej imaš plan nadaljevati šolanje? Odkar sem lani naredila maturo, ja, večina mi je govorila, ja, misliš iti naprej na faks študirati, a misliš iti na faks, ali se misliš zaposliti. Glede faksa je tako, sem razmišljala, ampak zaenkrat bi rada še malo počakala, ker sem se še v bistvu sama s sabo pogovarjala malo, kaj si res želim in kaj bi res rada. Tako da ja, mogoče kdaj v prihodnosti pa bom res šla na faks. Sej tudi pri 40 letih delajo faks, tako da se mi še ne mudi. Imaš še časa. Kaj pa mogoče drugi, ki jih bolje poznaš, kaj so tiste največje ovire, da je težko pustiti to življenje brezdomca za sabo? Ko opazuješ te kroge, kaj vidiš? Večina ljudi ima predsodke, že sam tako, kot ne vem, recimo jaz, kot vidim te uporabnike Kralje ulice, marsikdo ima primeren poklic, ima nek poklic in si recimo želi delati, ampak čim pride do, ne vem, recimo razgovora za službo, pač sam da povejo, da so, ne vem, bili na ulici ali pa karkoli, joj, boh ne dej, tebe pa raj ne bomo. Aha, tako je v bistvu, ima minus. Ja. Ad acta, tako ja. Kako lahko, ne vem, jaz kot poprečna študentka pomagam Kraljem ulice najbolj, kaj lahko mi naredimo za boljši svet? Kaj pa vem, sprejemajo donacije različne. Tudi tako, karkoli, denarno, hrana, obleke, tako kot predstava uporabnikov, pa ja, se pravim, ne vem, ne da glih prstopat vsakmu uporabniku, ampak probat se postaviti v njihovo kožo in razmisliti, a je res
tako grd ta človek, ki je na ulici, ali ima, ker ima vsak neko svoje ozadje, vsak ima neko svojo borbo, vsak je neko slabo stvar doživu, ampak v vsaki slabi stvari se najde delček dobrega. Tako da, ja. Kako pa iti ven iz tega življenja? Mislim, se sploh jih večina želi zapustiti to življenje ali mi je kul tako kot je? Nekateri mi je kul tako kot je, nekateri bi si pa želeli uspeha, pa nimajo priložnosti. In kaj mogoče ti pričakuješ od družbe, ki bi se lahko boljše odrezala? Ne obsojati vsadka. Greva še malo na lepše vprašanja. Kasperja zanima, katere so pozitivne strani brezdomstva in v bistvu si tudi ti želiš, da bi jih ostali razumeli in dojemali kot pozitivne? Zgodbe so različne. Kakšni res kot brezdomci ne vidijo cilja oziroma nočejo videti svetlejše prihodnosti. Je pa veliko takih, ki bi radi uspeli, pa nimajo te možnosti. Tako da v bistvu, ne vem, tudi jaz tako sama probam se postaviti v kožo človeka, ki je brezdomen, kaj bi jaz na njegovem mestu naredila oziroma kako bi jaz reagirala. Zelo je težko. Ja. Kjer je volja, je pot. Kaj pa so mogoče neke pozitivne strani rejništva? Kje imamo ljudje največ predsodkov do rejništva? In kje bi se tebi dalo na vdih? Recimo, jaz, ko sem bila v rejništvu, pa tako med vrstniki, večina meša rejništvo pa posvojitev. In v bistvu, ker rejništvo je samo začasna rešitev tega problema, ker ti imaš biološke starše, ampak pač niso sposobni skrbeti zate in ti najdejo neko nadomestno družino. Še vedno se pa ti lahko vrneš k biološkim staršem, če se pač situacija doma uredi. Pri posvojitvi je pa tako, da pač otrok, ki gre v posvojitev, se ne vrne več v biološko družino in je pač posvojiteljska družina ta tvoja družina. Tako da tukaj je ful velika razlika in tukaj doskrat ljudje pač dajajo to v isti koš, pa ni. Bi rekla, da so te otroci, ki so bili s tabo pri rejniški družini, da so tvoji bratje in sestre? Ja. Se še slišiš z njimi? Imate neko, ne vem, vez? Ja, v bistvu zelo redko se slišim. Se pa tako z ostalimi, ki so bili tudi v rejništvu, razumem. In pač drugač, sigurno drugač gledamo na svet, ja. Kaj pa socialne službe? Bi rekla, da so se dobro odrezale, da so ti bili v oporo, da so naredili svoje delo tako, kot je treba, ali vidiš še ful luken, ki bi bilo potrebno pomanjšati? Ja, čisto odvisno je, no. V bistvu, ponavadi vsaj par men, mislim, ne vem, tako nasplošno, se poznajo razlike pač med biološko družino pa med rejniško družino in pač v bistvu, če so zamere med biološko pa med rejniško družino, bi CSD mogel malo bolj v bistvu drugač pristopati k zadevi in v bistvu jo rešati, ker je pač v večini primerov biološke družine ful zamerijo rejniškim družinam, da so vzele njihovega otroka. Pa pač ni tako, da so ga vzele, ampak pač samo skrbijo, ponudile so se, da bojo skrbele za otroka in pač morajo opravljati svoje delo. Ker otrok pač rabi mamo in očeta zato, da normalno odrašča. Ker pač, ne vem, tudi tako, sicer ne vem, kako je zdaj, ampak večina tako teh rejniških otrok
se med vrstniki čuti ful zapostavljene, ja, ti pa nimaš ta pravih staršev. Je pač se ni otrok sam kriv, a ne, da je končal v rejništvu, krivi so starši, ampak pač otroci morajo pa odraščati s tem in se pravim, kjer je volja, je pot in moraš pač, ne moraš spremeniti preteklosti, spremeniš lahko samo sedanjost in prihodnost. Rekla si, krivi so starši, pa me zanima za svojo situacijo, kriviš starše, kriviš svet, kriviš sebe, ali misliš, da to pač posledica nekih okoliščin, ki so se zgodile? Mislim, si jezna, ali si razočarana, si žalostna, ali si vesela in polna upanja? Zdaj gledam drugače na to. Zdaj sem v bistvu vesela, da sem dala rejništvo čez, ker je to sem še dodatna izkušnja, ki me je čez življenje prepeljala in v bistvu marsikaj naučila. Tako da ja, ne gojim nobene zamere, je že mogel biti tako. Krivca je pol nesmiselno iskati. Ja. Kaj pa omenila si še, da se veliko rejniških otrok čuti zapostavljene? Kako si se ti počutila v osnovni ali pa srednji šoli? Si se čutila izločeno? Si se čutila, da pripadaš? Kako si dala čez to obdobje? V bistvu, ne vem, jaz sem že od mehanga govorila, pejdi s tokom, pač ne mor spremeniti nič. Vse ni to hudo, da se ne bi dal spremeniti, tako da, pač, ne vem, jaz sem v bistvu bolka ne šla sama čez to, no. In kaj bi sporočila tako folku? Kaj misliš, da je tvoj message za ta svet? Ko sem bila mlajša, sem kolegicam govorila, pusti čas v čas, da naredi svoje in tega se še danes držim. Uh-huh. Pa večina mi tako pravi, kakšne imaš plane za naprej. Jaz osebno si planov ne delam, pač, da po domače povem, iz danes na jutr. Iz danes na jutri, kar bo. Ker nikoli ne veš, kaj se bo zgodilo. Ja. Se pravi, če te vprašam, kje bi rada bila čez 10 let, nimaš odgovora, nimaš niti vizije, v bistvu. Mogoče vizijo, ja, zaenkrat odgovora še ne. Okay. Bi rada imela svojo družino? Mogoče pa pridem tudi do tega. Okay. Omenila si, da zelo rada pomagaš drugim. Se mogoče vidiš v kakšni taki vlogi naprej, ne vem, da bi bila učiteljica, da bi bila socialna delovka, da bi kako drugače pomagala. Ja, ful imam rada delo z otroki, recimo. To me ful veseli. Tako da ja, mogoče bo pa kaj sreče na tem področju. Patricija sprašuje, kako bi odgovorila na vprašanje, kaj si v tem trenutku najbolj želiš? Biti tako srečna, kot sem ta trenutek. Super. In eno izmed vprašanj na Instagramu je bilo, kaj pa tebi pomeni sreča? Krojiš si jo sam. In kaj je tvoj največji strah? Umret. Res? Zakaj? Kaj pa vem. Celo življenje imam še pred sabo. Pija je dala tudi ful zanimivo vprašanje. Kaj zate pomeni uspeh? To, kar doživljam zdaj, da imam končno šolo narejeno, da imam službo in da nisem kljub vsem padcom in vzponom zabredla pregloboko. Klara, najlepša hvala, ker si prišla v Rožnato dolino. Želim ti srečno naprej in da boš še naprej tako uspešna kot si. Hvala tebi. Ekipa, preden se poslovimo, sem se nekako čutila dolžno, da skupaj strnem še nekaj misli. Najprej še enkrat hvala Klari, ki je želela svojo zgodbo deliti z vsemi nami, ki marsikdaj in v marsikateri situaciji pač ne štekamo in zato sami sebi pod noge mečemo polena. Tistim, ki smo bili rojeni v toplo in funkcionalno družino, ki nam streha nad glavo, hrana na mizi in nenehna opora, niso bili privilegiji, ampak samoumevni življenjski standard, je velikokrat nejasno, zakaj se ljudje na dražljaje iz okolice odzivajo drugače,
Zakaj ne živijo tako, kot smo mi navajeni in naučeni? Zakaj si ne zastavljajo ciljev, ki nam jih družba narekuje? In zakaj se morda med ljudmi ne znajdejo tako dobro kot mi? Pa je odgovor preprost, ampak ga premalokrat ponavljamo. Vsaka pot je drugačna in vsak ima obute drugačne čevlje. Kako bi mi odreagirali, če bi dali čez, kar je nekdo drugi? Zakaj so nam tisti, ki nam niso enaki, tujci? Zakaj se jim posmehujemo, se na nje jezimo in najhuje, zakaj jih ignoriramo? Najenostavneje je valjda reči, da ne razumemo. Najlažje je pogledati stran, obsoditi, se jeziti, ker nekaj ni tako, kot se pač nam zdi, da bi moglo biti. Želim si živeti v družbi, ki bo bolj strpna, bolj prijazna, razumevajoča in topla, kjer ima vsak dom in kjer vsi stremimo k bolj prijaznemu svetu in poskrbimo en za drugega, kjer lahko vsakemu, ne glede na poklic, status, nacionalnost, barvo kože, seksualno usmerjenost, pogledaš v oči, se nasmehneš in zaželiš lep dan. Mislim, da je to nekaj, česar si vsi želimo. Zato bi rada, če le imamo možnost, da se večkrat vprašamo, razmislimo, pogledamo vase in analiziramo svoje reakcije. Da nehamo iskati krivca zunaj sebe, ampak se zazremo in se vprašamo, zakaj nam gre nekaj na živce? Zakaj nečesa ne sprejemamo? Če gremo na to pot, nam bo vsem skupaj ful lažje. Pa si ne želim pridigati in nočem biti pametnjakovička, ampak se mi samo zdi, da vsi skupaj potrebujemo več ljubezni. Jo sprejeti in jo dati. Svet bo veliko lepši, če si jo bomo delili. Hvala vsem, ki ste poslušali ta podcast do konca. Hvala vsem, ki se na Rožnato dolino naročite, jo komentirate, jo ocenite, karkoli. Bilo kateri odziv je dobrodošel. Na Instagramu Katja GS za vse, ki bi se radi slišali ali pa si kaj napisali. Fajn se imejte, razmišljajte, ne ignorirajte in se slišimo čez 2 tedna. Čau!